osnovnih šolah, pravzaprav vedno pomislimo na, na klasično glasbo, pa je ta koncert rojen kot poskus, da pokažemo vsem zainteresiranim, da znamo tudi igrati in zapeti nekako drugače. Torej, da znamo pravzaprav ponuditi otroku tudi tisto, zaradi česa veliko krat prihajajo v šolo. Pri nas se otroci začnejo harmonko učiti zaradi tega, ker bi radi igrali Avsenika, ker bi radi igrali Slaka, kitaro se učijo zaradi tega, ker bi radi igrali zabavno glasbo. Mi pa včasih nismo dovolj fleksibilni in vztrajamo na programih, seveda programe glasbenega šolstva moramo izvajati, ali včasih preveč trdo veliko vztrajamo na teh programih. Zato je ta program nastal in ga že leta izvajamo, da bi omogočili in da bi dovolili, da učitelji in učenci igrajo tisto, kaj se v tem trenutku želijo. To je sigurno koncert, ki je na področju animacije veliko naredi in veliko pomeni. Starši konc konca vidijo, kdo so naši učitelji, kaj so zmožni narediti, kako igrajo, kako se obnašajo in se na podlagi tega tudi odločajo, ali bodo upisali svojega otroka v programe glasbene šole ali pa ne. Leto se počasi izteka tudi pri vas. Če se ozrete nazaj, kako bi ga nekako lahko strnili v nekaj potezah? Pa leto se izteka. Leto je bilo zelo zanimivo, zelo plodno. Prvo bi hotel poudariti, da smo zaključili z prenovo prostorov glasbene šole Brežice in da danes imamo zelo dobre pogoje za delo. Drugo, izvajamo pouk tako, kot je planiran, ali naredimo tudi veliko več od tega. Največ mi se zdi, da naredimo na področju skupnega muziciranja. Namreč naša šola ima 6 orkestrov in mi se zdi, da je to zelo pomembno, ker to je možnost, da se otroci ne samo izobražujejo na področju glasbe, ampak da se tudi socializirajo, ker skupno muziciranje to omogoča in to pravzaprav tudi zahteva. Pri skupnem muziciranju je neizogibno, da drug drugega poslušajo, da se drug drugemu prilagajajo in da drug drugemu sledijo. In zato mi na glasbeni šoli Brežice insistiramo na tem, da čim več otrok igra, muzicira ali poje v skupinah. Samo okrog 345 otrok na instrumentalnih oddelkih in na oddelkih pripravnice. In možnosti za širitev programa trenutno ni in se bojim, da še nekaj časa ne bo. In mi se zdi, da s tem nastaja velika škoda v mladi populaciji, ker smatram, da ukvarjanje z glasbo praktično otvarja z glasbo, ne samo poslušanje glasbe, veliko pomeni pri razvoju mladega človeka. In je glasba tista, ki otroku daje neko žlahtnost in seveda pol kasneje tudi mlademu človeku. Skozi leto se zvrsti okrog
70 nastopov različnih, manjših, večjih. To pomeni, da se glasbena šola v svojem okolju pojavlja okrog 7-krat mesečno. Če računamo, da je to 10 mesecov, pa razdelimo in mi se zdi, da je to od izrednega pomena in pravzaprav je to tudi priložnost glasbene šole, da pokaže, kaj in kako dela in da si z tem zagotovi vpis za naslednje leto. Pravzaprav mi smo na trgu, pa ne samo v tem novem sistemu, mi smo tudi v bivši državi bili na trgu in smo si svojim delom in svojimi programi morali zagotoviti spoštovanje svojega okolja in svoj obstoj. Seveda, tako kot na vsake glasbene šoli, se pojavljajo talenti, ki pokažejo posebne interesi, posebne možnosti in mi jih pol usmerjamo v profesionalne vode. In meni se zdi, da je zelo pomembno to, da mi danes na naši glasbene šoli imamo čez polovico učiteljskega kadra, ki izhaja iz glasbene šole Brežice. Za našo glasbeno šolo ni in sem prepričan, da bo tudi v prihodnosti glasbena šola nosilec kulturnih dogajanj na tem našem področju in da bo zagotavljala ne samo tiste, ki se bojo profesionalno ukvarjati z glasbo, ali da bo zagotavljala visok nivo delovanja naše amaterske kulture. A to je od izrednega pomena, ker jaz sem prepričan, da je pravzaprav amaterska kultura tista, ki govori o tem, kdo smo to mi, kakšni smo, odkot prihajamo, kakšne so nam ideje, kaj mislimo, kako gledamo v prihodnost.